Torej, Svet Slovenske demokratske stranke je danes obravnaval aktualne ekonomske oziroma gospodarske in politične razmere v državi. Svet je izrazil zaskrbljenost zaradi stanja, v katerem se vladna koalicija in izvršilna oblast ukvarja večinoma sama s seboj. Pri reševanju teh notranjih konfliktov uporablja dvojna merila. Ključni problemi, s katerimi se soočajo državljanke in državljani Slovenije, pa večinoma ostajajo nenaslovljeni. Tukaj posebej izpostavljamo stanje v slovenskem zdravstvu, na kar opozarjajo tudi zdravniki za to predvideno opozorilno stavko. Stanje se rapidno poslabšuje, je bil v zadnjih tednih, ker je ljubljanski urgenci najbolj ne potrebuje za to trditev še kakšnih dodatnih argumentov. In strani slovenske vlade, doslej nismo slišali niti tega, ali ima vlada sploh kakšne resne namene, da tukaj kaj naredi. Različni ljudje iz vladnih vrst dajo različne izjave o tem, da so kakšne reforme tukaj sploh potrebne ali ne. Vladna koalicija se zgolj ukvarja z vprašanje, kdo direktor zdravstvene zavarovalnice, čiji vsebinski problemi ostajajo pravzaprav pod preprogo in, kot že rečeno, se stanje poslabšuje. Največje posledice tukaj nosijo oziroma trpijo bolniki. Svet je obravnaval tudi širše razmere v Evropi, glede to, da stanje pri nas v veliki meri odvisno tudi od tega, kar se dogaja v zunanjem okolju. Ocenili smo, da se neenotnost znotraj evropskih institucij oziroma institucij Evropske unije v zvezi z vprašanjem spoštovanja pravil, ki do te dileme prihaja predvsem, ko gre za vprašanje grških dolgov, grškega statusa v Evropski uniji in v evroobmočju, in predvsem, ko gre za to vojno grožnjo na vzhodnih mejah Evropske unije. Skratka, ta neenotnost, ki se kaže v evropskih institucijah, nas resno skrbi. Mislimo, da se Evropska unija pravzaprav sooča z največjim izzivom doslej v zgodovini svojega obstoja. In zdaj s tem tudi apeliramo na slovensko vlado, da pri reševanju teh problemov zavzame bolj aktivno držo in stališče. A ste tudi obravnavali kaj oziroma rekli kakšno o poziciji SDS-a vaše stranke? Vemo, ponudili ste roko sodelovanja Novi Sloveniji, da je sodelovanje zavrnila. Kaj to pomeni, da je SDS nekako osamljena v opoziciji? Slovenska demokratska stranka je v opoziciji daleč najmočnejša in roko sodelovanja, ki jo ponujamo, je predvsem v interesu ali pa, če hočete, v korist strank, ki so manjše, imajo manjšo težo in manjše zaupanje med volivci. In zaradi tega nas vsaka takšna poteza, ko se ta ponujena roka sodelovanja zavrne, seveda žalosti. Se pa ob tem zavedamo, kdo bo tukaj nosil glavno ceno nesodelovanja. Še posebej glede na pozitivne izkušnje, ki jih imamo ravno, ko gre za sodelovanje med Slovensko demokratsko stranko in Novo Slovenijo. Zdaj, na začetku prejšnjega desetletja je ravno ta skupni strokovni svet oziroma vlada v senci, ki smo jo ustanovili Slovenska demokratska stranka in Nova Slovenija pod vodstvom dr. Andreja Bajuka, pripeljal do skupne zmage na volitvah in seveda tudi do najboljšega zgodovinskega rezultata Nove Slovenije. In mi smo naš predlog za sodelovanje uprli na to pozitivno izkušnjo. Sicer pa s tem, ko ne bo skupnega strokovnega sveta, ni konec sveta, še posebej ne za Slovensko demokratsko stranko. Mi imamo dovolj kadrovskih potencialov, da naš strokovni svet nemoteno deluje, vendar pa, kot že rečeno, glede na stanje, ki sem ga prej opisal, da tukaj potrebujemo v Sloveniji poteze, ki bodo prinesle sinergijske učinke. Ne pa zgolj neko
preko tekmovanja vsakega z vsakim in boj za preživetje in zapiranje v neke ozke plotove in gledanje na lastne interese. Takšno sodelovanje je potrebno celo med programsko različnimi strankami, ne samo med programsko sorodnimi strankami. Tukaj bi pravzaprav moralo biti samoumevno. No, vse v zvezi s tem, kako pa napreduje priprava fiskalnega pravila. Vi že dalj časa trdite, da smo v neustavnem stanju, zato ker pač zakona nimamo, ustavne spremembe imamo, ampak očitno se zapleta in kje je problem z vaše strani, ko se pogovarjate z vladno stranjo? Mislim, problem ni na naši strani, problem je v neenotnosti vladne koalicije. Mi smo na ta njihov zadnji predlog dali konkretne amandmaje, do teh amandmajev pa seveda različne stranke vladne koalicije nimajo enakega odnosa. Tako da to nas ali pa opozicijo načelno postavlja v neprijeten položaj. Lahko se z nekom pogajaš in skleneš kompromis, če ima ta izdelana stališča. Če imate pa na drugi strani vladna koalicija, ki med sabo ni enotna glede predlogov, pa potem veliko vprašanje, ali je takšen kompromis možno doseči. Pa je zdaj spet v igri potem tudi možnost ustavne obtožbe? Glede na to, da smo v neustavnem stanju, je vprašanje, kateri instrumenti so vse na razpolago, da se to stanje popravi. Zagotovo pa časa, ko se lahko to stanje skriva pod preprogo, ni na pretek. Z vsakim mesecem, ko se bližajo ustavni roki za to, da kateri od vlade, da pripravi proračunske dokumente za naslednje obdobje, bo to stanje postalo bolj očitno. Zdaj pa v vladi se pa nekateri tega bolj, nekateri manj zavedajo. Na stranih ministra za finance vidimo nekaj iskrenih prizadevanj, da se stvar premakne. Ne vidimo pa tega niti pri predsedniku vlade, niti pri koalicijskih partnericah. Kakšne posledice v vašem pustila ta afera Weber.com, minister je razrešen, ampak SD zagotavlja, da bo koalicijski partner. Mislite, da bo ta koalicija lahko po tem dogodku delala kot da se nič ni zgodilo? Na zadnji seji, oziroma po zadnji seji Sveta Slovenske demokratske stranke v lanskem letu sem jaz na podobno vprašanje dejal, da je pač vprašanje časa, vprašanje nekaj mesecev, ko se bodo te strateške razlike znotraj vladne koalicije do nekaterih ključnih vprašanj, na prvem mestu do privatizacije, razgalile, ker bo pač potrebno sprejemati dejansko odločitve. Do tega je prišlo celo nekoliko prej, kot sem jaz to napovedal, predvsem po zaslugi bivšega ministra Webra. In ta spopad, ki se je odvijal okoli konflikta med njim in predsednikom vlade, je v bistvu spopad okrog razlik v zvezi z privatizacijo in nekaterimi ključnimi reformami, ki bi jih morala opraviti ta koalicija. To je bistvo, da je površina stvar drugačna. Vendar pa je, glede na to, da je do te točke spopada prišlo prej, kot se je pričakovalo. Zdaj, po mojem mnenju, situacija je takšna, da ni več popravljiva. Da je samo še vprašanje časa, koliko mesecev bo preteklo, dokler ne bo prišlo do resnega kraha v tej koaliciji. Običajno, če pogledamo v zgodovino slovenske parlamentarne demokracije zadnjih 20-25 let, običajno do takšnih zaostritev v koaliciji prihajalo v drugi polovici mandata. Zdaj do tega prišlo že pravzaprav v prvem letu mandata, še pred iztekom enega leta. In seveda ne obeta preživetje takšne koalicije. Nič novega ne bom povedal, če ponovim mojo prognozo, da verjetno ta vlada ne bo preživela tega leta. To pa še ne bo pomenilo predčasnih volitev, ker bo sestavili nekaj podobnega, kot je bila vlada Alenke Bratušek, vendar to ne bo zagotovilo trajne stabilnosti in še manj nekega reformnega potenciala, zato Slovenijo drugo leto čakajo predčasne volitve.
Gospod Janša, kaj pa tale zadnja ugotovitev KPK-ja v zvezi z Zalarjem in Fišerjem? Dobro, Zalar zdaj ni več politik, za Fišerja pa je znano, SDS že dolgo zahteva začetek postopka za njegovo razrešitev. Boste zdaj to obnovili v parlamentu, ste zdaj zadnjim poskusom pač niste uspeli, prav v zvezi s to zadevo Škrlec, ne? A ste se kaj pogovarjali danes, kaj boste v zvezi s tem naredili? O tem pravzaprav danes nismo govorili, ker je tukaj položaj jasen. Zdaj, gospod Fišer ne bi smel biti niti tožilec, kaj šele generalni državni tožilec, zaradi tega, ker je v bivšem režimu drastično kršil človekove pravice. In to, da je on na tej funkciji, je posmeh vsem evropskim ali pa civilizacijskim normam. Tako da to, kar se zdaj razkriva, še pred to ugotovitvijo je bila odločitev Vrhovnega sodišča, pač zgolj potrjuje to neustreznost. Se pravi, do njegovega imenovanja sploh ne bi smelo priti, na kar smo opozarjali takrat, ko je bil imenovan. Slovenija je edina država v Evropi, državno tožilstvo vodi dokazen kršitelj človekovih pravic. Še koruptiven zraven je to manjši problem.